kako je tvoje mnenje o razstavi Srcozlom? Super, včeraj sem si malo prebral, pa vam lahko iskreno povem, da prvič v lifeu sem se smejal med tem, ko sem stal. Full fine, prav, full fine. Ravnokar smo bili priča enemu zanimivemu dogodku, okrogli mizi, ki se mi zdi, da je govorila o zelo pomembni temi. Pa bi vas prosila, če vam delite z nami misel, ki se vam je utrnila, pomislek, kakšno izjavo, ki ste si jo zapomnili, karkoli. Jaz lahko rečem, da sem bila v bistvu, takoj ko sem videla napovedi, kaj se bo dogajalo, sem rekla, tukaj se moram udeležiti, ker kot stara Velenjčanka imam zelo rada naše mesto in vsa ta drevesa, ki rastejo v njem. In danes, ko sem poslušala vse te strokovnjake, malce sem že izgubljala upanje, ker pač vidim, kaj je narobe, ne? Ampak danes so mi pa dali eno trohico upanja in optimizma, tako da nekako malo bolj svetlo gledamo v prihodnost, da bo vendarle Velenje še ostalo zeleno, ker meni to zelo veliko pomeni, pa mi je všeč, da tudi mladim toliko pomeni in da bomo lahko še naprej ponosni na to svoje lepo mesto. Bom pa tudi vesela, jaz sem zelo stara Velenjčanka in sem dejansko odraščala z drevesi v mestnem parku in bom zelo vesela, če bo PUP nehal uničevati park, ampak ga bo začel dejansko vzdrževati, ker to, kar se pa zdaj v mestnem parku dogaja, sem pa žalostna. Sončni park je dejansko čedalje bolj sončen, ker sence skoraj ni več. Ampak vidim, da so strokovnjaki, vidim, da je volja, tako da zaključujem optimistično. Hvala. Že tisočletja so drevesa simbol življenja in moči, o njih krožijo številne legende. Za katero drevo pa bi rekli, da vas najbolj pooseblja? Težko rečem, lahko bi jih naštel 20, ampak če me že izzovete, mogoče rdeči bor. Od nekdaj mi je bil všeč po svoji podobi, po svoji prilagodljivosti, po drugi strani je pa tudi zelo skromna vrsta, ki lahko tudi v skromnih razmerah preživi in meni se zdi, da mogoče se s tem nekako lahko poistovetim. Na nek način. Jaz po moji bi rekla kar kakav bukev. Pa čist zaradi tega, ker je mogoče toliko preprosta, pa toliko nevidna, ampak vseeno veličastna, to bi si želela biti. Ja. Jaz se nekos najbolj povežem s tulipanovci, verjetno pa zato, ker mi je nekoč davno gospa Jelena de Belder v Kalmtautu v Arboretumu rekla: Nataša, s čim se boš pa ti ukvarjala kot agronom? Kaj jaz še nimam izbrana smeri, ker sem pač mestnik agronom. Rekla, mogoče bi se pa z drevesi. In takrat smo stali ob tulipanovcu in od takrat mi je to zelo drago drevo, ker verjamem, da me je upeljalo v to pot arboristike in v raziskovanje, kako pravilno negovati mestno drevje. Meni je breza zelo ljuba drevesna vrsta. Zelo rada imam belo barvo. Tako kot breza tudi jaz ljubim svetlobo. Imam precej odporno skorjo, ampak sem bolj mehka znotraj, čeprav to morda ni videti. Tudi zelo rada poseljujem nenaseljena območja. Potem pa, ko pridejo drugi, se pa potem tudi kar umaknem. Tako da z veliko vidikov mi je breza blizu in je tudi drevo mojih prednikov, ker moj dedek je bil iz Bele krajine, tako da mi je breza zelo ljuba. Super, najlepša hvala. Hvala. Hvala.
Koncertna ekipa vedno išče nove in zanimive lokacije in letos je to Pekarna. Zdaj pa, če lahko malo poveš o tem. Ja, ne vem, Pekarna je bila v planu že tudi kaj prej, ne? Samo pač, bom rekel tako, se ta ideja o nekem festivalčku, ki bi se naj izvajal tu, bolj v umirjenem stilu, ne? Se pravi za širšo populacijo, je bila v bistvu že nastala je že kar nekaj let nazaj, ampak pol se to ni nič zgodilo, tako da zdaj trenutno je to prvi koncert tukaj in zbrali smo tudi glasbo, ki v osnovi, bom rekel, mogoče malo paše v samo okolje, v katerem smo zdaj nahajamo, tako da upamo, da bomo delali tega še več tukaj. Kakšna prizorišča so pa tebi najbolj zanimiva? Mislim, meni so najboljša prizorišča, ki dajo nek ambient, ne? Se pravi, da, kaj pa vem, recimo imaš v Italiji imaš en festival, ki se mu reče Muzika strada, kjer jemljajo v bistvu stare ruševine in dajo v bistvu koncertno prizorišče pač v sklop teh ruševin in to zgleda v bistvu seveda zelo pompozno, zelo posebno, ne? In če bi se to dalo tukaj, bi jaz naredil koncert na primer na Šaleškem gradu, ne? Druži vas želja po ustvarjanju tradicionalnih afriških melodij. Repertoar skupine vsebuje malijske, gvinejske, kinejske, senegalske tradicionalne melodije z avtorskimi aranžmaji. Lahko rečemo samo wow. Kdaj pa ste začeli raziskovati afriško glasbo, kako jo najdete, razumete, kaj vas na tej celini še privlači? Jaz osebno sem začela že 15 let nazaj raziskovati to glasbo. Predvsem skozi ritem, skozi afriška tolkala. V enem momentu pa se mi je zdelo, da bi rada igrala tudi v neki skupini, ki poustvarja te afriške tradicionalne melodije. In v bistvu sem takrat skontaktirala prijatelje, glasbenike in smo začeli pač poustvarjati v bistvu te afriške melodije. Jaz pa sem še tukaj čisti novinec in sem se začela seznanjati z afriško glasbo šele nekaj let nazaj. Slišimo lahko tudi elemente džeza. Koliko je na nastopih improvizacije in kateri je najzanimivejši instrument, s katerim igrate? Džeza se sliši, ja, kolikor je džez glasbenikov, v bistvu so vsi trije, Urška, kitarist Beno Soršak, pa tudi Špela Huzjak na violini, vsi so se spogledovali ali pa se še z džezom, jaz mogoče še najmanj. Improvizacija pa je ravno zato mogoče, pa tudi nasplošno, mislim, da nam je vsem blizu, tako da nimamo s tem nekega problema. Kateri je pa najbolj zanimiv instrument, ko ga imate? Mogoče vsi perkašni, kaj jih imaš ti? Meni osebno. V bistvu poznamo kitaro, tukaj vsi poznamo violino, mogoče ta afriška tolkala, ki jih jaz igram, afriška buča, je tukaj manj znana, oziroma skoraj nihče ne pozna, pa džembe pa že malo več, tako da mogoče to, no, ampak odvisno od okusa, ne, tudi. Angata Fo v jeziku Bambara, ki ga govorijo v Maliju, pomeni gremo igrati, smo se malo poučili. Kako pa doživljate ta klic željo po igranju, nastopanju? Kako doživljamo klic po igranju? Tako da te pokliče, pridi igrati, pa gremo. Jaz mislim, da je ta klic v glasbeniku prisoten večino časa, oziroma takoj, ko se pojavi, greš, ne?